Radijski misijon. Radijski misijon. Misijonski nagovor. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni v današnjem osrednjem misijonskem nagovoru. Danes poznavamo resnico, da so bolniki del telesa cerkve. Resnico, s katerimi se prej ali slej sreča vsak izmed nas. Če ne zaradi svojega telesa, pa zaradi telesa drugega. Telesa koga od bližnjih, ki postane morda kar naenkrat ali s časom bolnik in zato morda posebej ljubljen ali posebno srčen del cerkve. O teh resnicah bomo danes poslušali v nagovoru, v pravzaprav pogovoru z našim gostom. Lepo pozdravljam v studiju bolniškega duhovnika, tudi lurškega kaplana, monsenjorja Mira Šlibarja. Lepo pozdravljeni, gospod Šlibar. Bolniki so del telesa cerkve. Mi dva pa bi začela s takim splošnim pogledom na življenjske poti, ki so lahko in zagotovo so različne. Rad hodim po snegu in letos ga je bilo kar precej. In ljudje običajno radi hodimo po ustaljeni poti, že shojeni poti. Kako nekaj drugega pa je hoja v celo, da vidi za seboj stopinje. In veliko ljudi sem srečeval in jih srečujem, ki gredo po utrjeni poti in tudi veliko takih, ki ne gredo po že zastavljeni poti, ampak v celo. In velikokrat je ta pot zelo težka, drugačna. In drugačna je zelo pot naših bolnih, bratov in sester, invalidov, starejših. Teh, ki jih Jezus imenuje najmanjše brate. In obsodbi, ne vem, od kje sem se zaslužil, da smem toliko let biti ob bolnikih, da Gospod blagruje tiste, ki bodo blizu tem, ki so mali. In obsodbi bodo prav ti sprejeti najvišje. In zato imate, dragi bolniki, en velik privilegij, ne samo tisti, ki smo ob vas, tudi vsi tisti, ki trpite v svojih posteljah, vozičkih in podobno. Vem pa, da so ob vas tudi taki, ki vas obiskujejo. In zato tudi ob tem pogovoru, ob tem nagovoru, vse prav prisrčno pozdravljam in se zahvaljujem, da so ob vas. In prav tako tudi tisti, ki s srcem opravljajo poklic zdravstvenega delavca. In ta radijski nagovor, dragi Jure, je nastal ob sodelovanju številnih molivcev po bolniških posteljah. Zanj so mnogi darovali tudi svoje trpljenje. Nagovor bo tako razkril pričevanje teh, ki jih srečujem v bolnišnici, po župnijah, na romanih in še posebej na romanju v Lourdes. Že na začetku priporočam v molitveni spomin vse, ki jih zdajle ste z nami, ali bolni, ali spremljevalci, ali drugi. In na poseben način omenjam prošnjo ene bolnice, ki je pred kratkim takole zapisala, pa mu kar dobesedno prebral. V hudi stiski sem se odločila, da vas prosim za podporo v molitvi. Bolezen se mi je nenadoma ponovila. V večjem obsegu, kot je bila pred dvema letoma. Zaupam v Božjo pomoč in si zelo želim izboljšanja. Bodimo povezani z Marijo. Za njo in za vse bolne predlagam, da skupaj zmolimo zdravo Marijo. Zdrava Marija, milost je polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen.
Gospod Šliber, tole, zdaj le sam čutim tako, je res najlepši pravzaprav možen uvod v nagovor, ki naj bi rodil sadove z molitvijo. Izročili smo zdaj le v Marijino varstvo pravzaprav tudi vaše besede, zato da bi lahko sejali. In vem, da je poseben pozdrav zdaj le namenjen vsem tistim, ki spremljajo naš radijski misijon in vas prosim, da z vašimi besedami zdaj res stopiva tudi samo vsebino v ta osrednji nagovor današnjega dne. Čeprav nisem papež, sem samo duhovnik, ampak papeža zelo cenim, papeža Frančiška. In o prvem nagovoru, ob sami izvolitvi, sem rekel, taj pa tisti, ki bo za nas. In posebej za vse bolne. In on ima navado takole, ob vseh pozdravih, drage poslušalke in poslušalci radijskega misijona, dober dan. Mnogi med vami težko sprejemate te drugačne poti, ki vam je zarisalo življenje. Pomembni ste vsi, ki spremljate svoje drage. Pozdravljeni vsi, ki ste zdaj le slučajno odprli radio in mimo grede ob vaših upravkih boste prisluhnili temu nagovoru. Vesel sem tudi mladih, čeprav ne sorodnike, tudi druge obiskuje kot prostovoljci. Pa pozdravljam tudi vse, ki so se ali iz takega ali drugačnega razloga odklonili od cerkve. In ne nazadnje, tudi vse, ki so iz te ob sprejemnikih, ki živite drugo vero. In še posebej pozdravljam vse, drage brate in sestre v tujini, ki spremljate radijski misijon. Posebej ste mi blizu vsi, s katerim sem smel, podarjam, da sem smel del vaše poti prehoditi skupaj, ko ste bili na zdravljenju, v kliničnem centru ali drugih bolnišnicah. Nekateri ste prijemali pred leto glasilo bolniške župnije, mnogi pa ste bili deležni blagoslova izpod Triglava, pri Mariji Snežni na Kredarici. Danes bi se rad z vami ustavil prav ob tem, kako ste pomembni v cerkvi in skupaj z vami s preprostimi besedami odkrival. In prvo, kar vam lahko povem, dragi vsi preizkušani, da ste dragoceni, da nas bogatite. Naj bo tudi ta radijski misijon za vse nas priložnost, najprej zame in za vse vas, za več sprejemanja in več dajanja in več sočutja z drugimi. Gospod Šliber, človek prej ali slej preko sebe ali preko tistega, kar se zgodi njemu dragim, lahko spozna, da je tudi nesreča priložnost za novo, drugačno, bolj polno življenje. Ja, v mislih mi je dogodek pred dvema mesecema, ko sem srečal v eni bolnišnici mladega moža, prišel je molit, oba sva nekaj časa v tihoti molila pred najsvetejšim, potem pa se je razvil tudi med nama pogovor, ne samo z Jezusom, in mi je zaupal, da je oče 4 otrok, da je v mesecu decembru smučal z 2 starejšima, 8 in 10 let starim, in nesreča je bila, zgrmel je daleč od vozne poti. Hčerka, 8-letna, je imela v spominu številko svoje mame, jo poklicala. Prišli so, bil je v komi, 8 dni, marsikaj je zaupal, kaj se je doživljal v tistem času. In potem so mu obljubili, da bo vse na novo se moral učiti. In zdaj ga vidim in srečam v bolnici. Vsega tega nič, vse se je prav uredilo. Pomembna pa mi je beseda, ker bi jo rad sebi, pa tudi vam povedal. Ta mož je izrekel to besedo, tudi ta nesreča, ali pa to zdravljenje, je zame nova priložnost, kot rečemo bolj moderno, nova šansa. Proti preizkušnje nas
zagotovo povežijo med seboj, povežijo tudi z Bogom. V preteklih dneh se je zvrstilo veliko dobrih pridigarjev, no, danes nam govori najboljši. O najboljši, to ste pa morda sprejeli tako čudno. Ampak prav, te besede sem se sposodal od patra Marjena Čudna, provincijala, ki bo vas jutri nagovarjal. Kako moram reči, da sem jaz najboljši pridigar? Da se razumemo. Mislim na največjega pridigarja. Na Jezusa, ki vam bo sedaj spregovoril. Zato prosim, da preberete priliko o usmiljenem Samarijanu, kakor jo je zapisal evangelist Luka. Tedaj je ustal neki učitelj postave in da bi ga preizkušal, mu je rekel: Učitelj, kaj naj storim, da dosežem večno življenje? On pa mu je dejal: Kaj je pisano v postavi? Kako bereš? Ta je odgovoril: Ljubi Gospoda svojega Boga iz vsega srca, z vso dušo, z vso močjo in z vsem mišljenjem in svojega bližnjega kakor samega sebe. Prav si odgovoril, mu je rekel, to delaj in boš živel. Ta pa je hotel sebe opravičiti in je rekel Jezusu, in kdo je moj bližnji? Jezus je odgovoril, neki človek je šel iz Jeruzalema v Jeriho in je padel med razbojnike. Ti so ga slekli, pretepli, pustili na pol mrtvega in odšli. Primerilo pa se je, da se je vračal po tisti poti domov neki duhovnik. Videl ga je in šel po drugi strani mimo. Podobno je tudi levit, ki je prišel na tisti kraj in ga videl, šel po drugi strani mimo. Do njega pa je prišel tudi neki Samarijan, ki je bil na potovanju. Ko ga je zagledal, se mu je zasmilil, stopil je k njemu, zlil olja in vina na njegove rane in jih obvezal. Posadil ga je na svoje živinče, ga peljal v gostišče in poskrbel zanj. Naslednji dan je vzel 2 denarija, ju dal gostilničarju in rekel, poskrbi zanj in kar boš več porabil, ti bom nazaj grede povrnil. Kaj se ti zdi? Kateri od teh treh je bil bližji tistemu, ki je padel med razbojnike? On je dejal, tisti, ki mu je izkazal usmiljenje. In Jezus mu je rekel, pojdi in tudi ti tako delaj. Hvala, Jezus, za te besede, ki nas bodo vodile v nadaljevanju pogovora. Naslonimo se na Jezusove prsi, kot je to znal storiti apostol Janez, in se poglobimo v vsebino prebrane prilike. Gospod Šliber, poglejmo najprej okoliščine, ki so jo sooblikovale. Odkrimo tisto pomembno mesto bolnika v telesu cerkve. Ta učitelj postave Jezusa vprašuje, kaj naj stori, da doseže večno življenje. In slišal je odgovor, naj ljubi Boga z vsem bitjem in svojega bližnjega, kakor samega sebe. In potem pa sledi tisto drugo vprašanje, kdo je zanj bližnji? Od dokod naj sega ta dolžnost ljubiti bližnjega? In to vprašanje spominja na Petrovo, Gospod, kolikokrat naj odpustim bratu, ki greši zoper mene? Na Petrovo vprašanje Jezus odgovori s priliko o velikodušnem gospodarju in neusmiljenem služabniku. In prav tako tukaj Jezus odgovori na vprašanje, kdo je bližnji v omenjeni priliki. Pot bo večkrat omenjena v najinem pogovoru. Pot, o kateri govori Jezus tukaj, je bila v tistem času strma pot. Je vodila skozi golo puščavo. In Jezus jo je dobro poznal, ker jo je sam tudi večkrat prehodil. Duhovnik in levit sta šla mimo ranjenca. Samarijanu pa se je zasmilil. Gospod Šliber, kako nas ta prilika zares spominja na to, kar je srčika najinega današnjega pogovora, tudi tega misijonskega dne, da so bolniki del cerkve?
Ja, to moramo se najprej mi zdravi zavedati. In tega naj se zavedajo tudi bolniki. In tudi vsi, ki kakorkoli so ob njih. In tega, kot že omenjeno poprej, se zaveda tudi dobro papež in mislim, da z menoj tudi pastoralni delavci, duhovniki, redovniki, redovnice in tudi vsi tisti, ki so ob njih. Ob razmišljanju o tem sem povabil na naše radijsko občestvo Raniera Cantalamessa. Kaj je storil Samarjan? Stopil je k njemu, zlil olja in vina na njegove rane in jih obvezal. Posadil ga je na svoje živinče, ga peljal v gostišče in zanj poskrbel. Samarjan se najprej približa ranjenemu človeku. Čuteče in usmiljenje ljubezni ne more biti brez bližine. Ljubezen do bližnjega se običajno začne s koraki k bližnjemu. Ob tem je treba velikokrat zapustiti svojo pot, svoje načrte, svojo prihodnost in se začasno prilagoditi potrebam drugega. Potem se da Samarjan na razpolago ranjenemu človeku, oskrbi njegove rane, go posadi na živinče. Ranjenec je za nekaj časa postal njegova edina skrb. In še nekaj je pomembno. Pri Ježi prevozu Samarjan odstopi svoje mesto ranjenemu človeku. Res je človek, kakor drugi, ima svojo preteklost, ima svojo družino, svoje delo in tudi načrte. Nedvomno, da ga čaka tudi družina, delo, prijatelji. Toda za nekaj časa vse to postavi ob stran. In končno se Samarjan umakne in nadaljuje svojo pot. Ranjenega bolnika zaupa usposobljenemu osebju in zato plača iz svojega žepa. Gre za to, da ne prepusti bližnjega samemu sebi, ampak ga izroči tistim, ki jim po službi pripada, da se z njim ukvarjajo, se mu posvetijo, kajti nihče ne more sam poskrbeti za vse. In ob koncu še jasen odgovor na vprašanje, kako postati bližnji? Z deli, ne le z besedami. Janez bi rekel, otroci ne ljubimo z besedo, tudi ne z jezikom, ampak v dejanju in resnici. Če bi se Samarjan zadovoljil le s tem, da bi se mu približal in nesrečnežu, ki je ležal tam v krvi, rekel, o ti revček, kako zelo se mi smiliš. Kaj se ti je zgodilo? Bodi pogumen. In potem bi odšel? Ali ne bi bilo to žalitev za tega človeka? Iz tega zgleda torej gotovo lahko razberemo, da je prav biti, da moramo biti pozorni na ljudi okrog nas, na tiste, ki so bolni, potrebni pomoči, da moramo biti pozorni na vse v tem svetu današnjem, sodobnem, ki potrebujejo zdravnika, ki potrebujejo socialnega delavca, ki potrebujejo konec koncev tudi duhovnika. Ja, to imamo dvoje oči, da poskušamo videti in imamo srce, da poskušamo zlobiti in imamo roke, da najdemo te ljudi, da smo jim blizu. In kaj lepšega, kot na veliki četrtek, to bo naslednji teden, bomo slišali in ne samo slišali, videli Jezusov zgled. Zgled sem vam namreč dal, da bi tudi vi tako delali, kako sem vam jaz storil. Torej, tukaj imamo tisto videti, prepoznati, priti blizu. Gospod Miro Šlibar, z vsemi svojimi izkušnjami, bogatimi izkušnjami bolniškega duhovnika, ste gotovo pravi za to, da nam date konkreten nasvet, kako lahko to, torej slišano priliko o usmiljenem Samarjanu, prenesemo v naše vsakdanje življenje. Učimo se. Po 33 letih spremljanja bolnikov ne vem še vsega.
In ko poslušam pripoved, se lahko kaj hitro vznemirim, obdrži levita ali pa duhovnika, ki sta šla mimo, in kar hitro obsojamo. In tudi vse sodobne levite in duhovnike. Hitro vidimo levite v zdravstvenih delavcih, v katerih ne prepoznavamo usmiljenega Samarjana. Pa tudi v svojcih, v domačih, v sorodnikih, v prijateljih, v županih. Najbrž se ne motim, da v omenjenem duhovniku iz Evangelija kdaj vidite tudi nas, duhovnike, redovnike, redovnice in druge pastoralne delavce. Samarjan zaupa ranjenca drugim. Tudi bolnik naj se zaupa drugim, tujim ljudem, v celostnem zdravljenju, zdravljenju telesa, duše in duha. Tudi domači naj zaupajo, da bolniško osebje vse stori za bolnega. Zaupanje ljudi je tudi zaupanje v Boga. Mislim, tega, ki ga dajo v dom, naj še tudi kasneje spremljajo, obiščejo, izkažejo kakšno pozornost tudi do osebja, katerim so ga prepustili. In je nazadnje, da pokličejo tudi duhovnika, da ga obišče, ne vedno samo z zakramenti, ampak tudi sploh, da začuti bolnik, da je član župnije, da je član cerkve, da mu posveti nekaj časa. Nekako čutim, razumem ob vseh vaših izkušnjah, gospod Šliber, da imate, ko nam tole zdaj le pripovedujete in svetujete, v mislih kaj prav konkretnega. Malo bom kritičen do nas, duhovnikov, pa me prav razumete. V naših župnijah duhovniki, skupaj so sodelavci Karitas, velikokrat in hvala Bogu, ponekod vsako leto pripravljajo srečanje za starejše in bolne. In sem zelo vesel, da smem mnogim tem srečanjem tudi prisostvovati. In se je zgodilo, da je duhovnik, ki je predvedeval, da bo veliko prisotnih bolnikov, da bi se obhajanje zakramenta bolniškega maziljenja zavleklo, in je rekel, kaj če bi mi kar tako napravili, da bi bila splošna molitev nad vsemi, potem bi pa vsakega samo pokrižal z bolniškim oljem. Sem ga pogledal, potem pa sva se naprej pogovarjala. Res, prav misliš, moramo imeti občutek, tudi starejši težko prenašajo dolge obrede in sveto mašo. Vendar sem rekel, lej, bolniki so tako pomembni v tvoji župniji. Koliko časa posvetiš otrokom, prvoobhajencem, pripravi za birmo, to bi pa kar z levo roko napravil. Sva se lepo sporazumela, razumel je in smo naredili tako, kot predvedeva sam obred obhajanja zakramenta bolniškega maziljenja. Ob tej namiri zaskrbljenega duhovnika, da bi se preveč zavleklo, sva ugotavljala prav to, biti ob človeku z modrostjo srca in se zavedati, da so ti bolniki za župnijo in za cerkev velik dar. In da pustimo ob teh srečanjih, da določeni ljudje so tam, kjer jim najbolj ustreza. Se spominjam, duhovnika je že pokojni, imeli smo srečanje nekje v Ljubljani, vsi drugi so šli v prve vrste, nekateri v klopi, drugi na vozičkih. Ta je pa rekel, jaz bom pa tukaj, ker sem prej, ko sem bil še otrok, ko sem odraščal, ko sem se odločil za duhovniški poklic, prihajal v to cerkev in molil. Zavedal se je, tukaj sem, to je moje mesto, z lepimi spomini, kar mi je ta župnija nudila, kar sem doživljal lepega v tej cerkvi. Pa še nekaj se spominjam, zame je zelo močno me nagovorilo, žena srednjih let,
to je že dolgo let nazaj, pa saj veste, da so določeni dogodki se zelo opišejo v naše srce. Bil sem na posvečenju novomašnika v stolnici in se vrnem domov, klic na aparatu, grem na intenzivni oddelek, žena sprejme zakramente, potem pa ob koncu reče, gospod, nog ne čutim. Obnemel sem. Kakor moramo obnemeti v teh hudih, težkih preizkušnjah. Nič nisem rekel. Potem pa sama reče, vse to darujem za nove duhovne poklice, za novomašnike, za cerkev. Kako močno nas je vse nagovorila, dragi poslušalke in poslušalci, kako je prav bolnik sestavni del in pomemben del cerkve. Po začetnih uvodnih besedah, po zdajle srečanju z usmiljenim Samarijanom, vas, poslušalke, poslušalci, vabim tudi k poslušanju tretjega dela današnjega osrednjega misijonskega nagovora. Gospod Miro Šlibar, ustavili se boste pri tem, kako drugi vatikanski koncil in papeži poudarjajo to mesto bolnikov v cerkvi. Drugi vatikanski koncil v letu 1965 in papež Pavel VI, o, kako se veselimo, da bo letos razglašen za svetega, je izročil posebno poslanico različnim stanovom in tudi omenja bolnike in trpeče. Pa bom kar prebral dobesedno. Imenuje jih ljubljence Božjega kraljestva, katerih vzdihi in solze globoko odmevajo v človeških srcih. Poudaril je, da trpljenje skušajo z najboljšo voljo umiliti zdravniki, bolničarke in vsi, ki se posvečajo bolnikom. In v nadaljevanju papež zatrjuje, da jim mora cerkev dati nekaj globljega in bolj dragocenega, edino resnico, ki mora pojasniti iskrenost trpljenja. Namreč, vero in združenje z možem bolečin, s Kristusom, Božjim sinom, ki je bil za naše grehe in za naše zveličanje križen. Ta trpljenje ni odpravil, vzel pa ga je nase in to je dovolj, da razumemo, kako je dragoceno. To vlogo bolnikov je papež s temi besedami zelo lepo usmislil, ko jih je spomnil, da skupno s Kristusom rešujejo svet in tudi zagotovil, da so potrebni, ne pa osamljeni, zapuščeni in nekoristni. Takšni, kot so, naj upodabljajo Kristusa v svojem življenju. Kako pa nas odnosa do bolnikov in razumevanja tega, da so del telesa cerkve zelo pomemben, kot spoznavamo danes, učijo zadnji papeži? Zdaj poslušamo, prebiramo, se hranimo pravzaprav ob poslanicah, ki so namenjene prav bolnikom za svetovni dan bolnikov. Ja, prav. Letos je bila 26. poslanica, ki so jih zapisali papeži, zdaj sveti Janez Pavel II, Benedikt in sedanji papež Frančišek. Opirajo se zdaj na eno, zdaj na drugo svetopisemsko sporočilo in tudi to besedilo navdihuje z enim osrednjim naslovom. In letošnja poslanica nosi naslov Glej, tvoj sin, glej, tvoja mati. In od tiste ure jo je učenec vzel k sebi. V te omenjeni poslanici Jezusov ljubljeni učenec Janez predstavlja cerkev. Bil je poklican, da Marijo vzame v svoj dom. Tako sem razmišljal in potegnil ven iz te poslanice. Marijina materinska poklicanost v skrbi za svoje otroke je tako prišla na Janeza in na vso cerkev, na tebe in mene, sestra in brat. Mi vsi smo i pripadamo tej cerkvi. In dobesedno pravi papež, da bolnim prinašamo Gospodov pogled,
poln nežnosti in sočutja. In še, da Mariji, materi nežnosti, izročimo vse bolne, tako na telesu kot na duši. Na jih njihovem ter upanju podpira, zatrjuje papež Frančišek. Slišali smo torej, gospod Šlibar, mnogi imamo tudi take izkušnje, da se človeku življenje spremeni, ko pride bolezen. Kljub besedam, ki jih bolnim namenja drugi vatikanski koncil, pa ste jih omenili, prav na hitro povzeli, kljub vsakoletnim bogatim poslanicam papežev, pa v človeku vedno ali pa pri tistih, ki ga spremljajo, pride na plano tisto prastaro vprašanje. O, se vem, se veste, drage poslušalke in poslušalci, zakaj? Zakaj ravno jaz? Le zakaj celo si kdo reče, vpraša, mi je Bog tako kaznoval? Ob tem ne mislim samo na bolezen, ki je velikokrat težka, kronična in posebej takrat, ko zbolijo otroci. Mladi, starejši. Kdaj? Smo tudi sami kdaj krivi za kakšno bolezen. In to vprašanje je vedno prisotno. In samo spomnim na Jobovo knjigo. Pretresljiv dokument o iskanju prav smisla trpljenja. In vanjo je klesana prav ta zgodba celotnega trpljenja človeštva vseh časov in tudi naših in tudi mojih in tvojih. In kljub vsej stiski svetopisenskemu Jobu vendarle še ostaja trdno zaupanje, ko pravi: jaz vem, da moj odkupitelj je živ in se bo poslednji dvignil nad prah. To vidim sam. Moje oči so uvidele in nihče drug. Shranjeno je v mojem srcu, v mojih prsih. Pogosto se tisti, ki smo verni, srečamo s kom, ki nas morda malo sprašuje, preizkuša ali pa je resnično v dvomih in najpogosteje, kadar je treba odgovoriti na kakšno zahtevno vprašanje, je, če je Bog, zakaj trpljenje? Kakšen je smisel trpljenja? Ne vem, koliko fakultet bi moral še napraviti, da bi lahko odgovoril na to vprašanje. Zame je zelo velik bil v trpljenju in ga občudujemo, najbrž tudi vi, sveti papež Janez Pavel II. Se ni razložil, zakaj. Ampak tale stavek je tako čudovito zapisal. Človek se sme s tem vprašanjem obrniti na Boga z vso gorečnostjo svojega srca in z vso prizadetostjo svojega vznemirjenega razuma. Se pravi, da se obrnemo na Boga, da preprosto se kdaj tudi skregamo z njim, da se ustavimo v kotu kapelje, cerkve, bolniške sobe, invalidskega vozička in se preprosto rečem: glej, Bog, jaz sem premajhen, moja glava je premajhna, da bi mogel razumeti to veliko skrivnost, zakaj trpeti. In mislim, da upravičeno lahko rečem, mnogi več vedo o tem, da je večinoma o tem nepojasnenega. Vendar pa se kristjani vseh časov v svojem trpljenju zgledujemo po Jezusu Kristusu, ki je prehodil človeško pot skupaj z ljudmi. Tudi neobičajno pot. Tudi ono drugo pot, ko sem rekel na začetku. Ni šel v cel sneg, ampak je šel v cel sneg, popravljam. Ni šel po običajni poti in tako vabi tudi nas. Gospod Šlibar, že v enem od bogatih primerov življenjskih, s katerimi ste se srečali, ki so bogatili tudi vas, na začetku ste omenili srečanje z očetom, ki je dejal, da mu je huda preizkušnja zdaj dala novo šanso. Drži, da so preizkušnje izziv za večjo povezanost z Bogom. Tudi za bližino med nami na videz zdravimi in bolnimi. Veliko priložnosti nam to daje. Ja, hvala Bogu za to, tudi to je milost. V radijskem nagovoru, kot ste že slišali, pa še boste večkrat omenjam pot. Ta pot tudi našega življenja se je začela z rojstvom.
In hvaležni smo staršem, da so nam omogočili srečanje s cerkvijo, da smo prijeli zakrament Svetega Krsta. In od takrat smo povabljeni tudi, da slišimo Jezusovo besedo, kakor je zapisal evangelist Marko, če hoče kdo hoditi za menoj, naj se odpove sebi in vzame svoj križ in hodi za menoj. Navajal bi lahko veliko misli, ki so jih izrekli veliki možje, ki so razmišljali trpljenje, tudi sami trpeli, med njimi Paul Claudel. Bog ni prišel, da bi odpravil trpljenje, niti zato, da bi razložil, prišel je, da bi ga napolnil svojo navzočnostjo. Vem, da je med vami, ki spremljate radijski misijon, veliko takih, ki greste po poti križa. Zazrti ste na križ, morda na steni vaše bolniške sobe. Nekaterim morda celo uspe prebrati kakšno postajo križevega pota, posebej v teh postnih dneh. In prelijete svoje bolečine tudi v molitev. Morda tudi ob tej molitvi ob 5 zjutraj po valovih radia ognišče. Vam zaupam. Če nikaj posebnega, vsako jutro sem povezan z vami, s to molitvijo. In tudi opoldanska molitev. Pa vedno rečem, poglej, to pa je tisto, za kar moram še posebej zmoliti. In potem še kakšen oče naš naredim, za vse tiste, ki posebej prosijo, da si jih spomnimo v molitvi. In ne nazadnje, da smo zazrti v žalostno Mater Božjo, saj smo pred leti obhajali tudi liturgični spomin žalostne Matere Božje prav na današnji cvetni petek. Po 3 doslej že slišanih sklopih razmišljanja o tem osrednjem misijonskem nagovoru vas, dragi poslušalci, povabim k še bolj osebni poti. Gospod Šlibar, saj ste za to. Poti prav vas, našega misionarja, bolniškega duhovnika, lurškega kaplana. Ampak ne kot močenca, ampak kot tistega, ki sem zelo z vami. Dovolite, da preberem osebni zapis gospoda Šlibarja, zapis, ki je bil objavljen med 200 pričevanji o Mariji pomagaj z Brezi. Takole ste zapisali: rad poromam na Brezje. Tudi takrat, sam, sredi januarja leta 2014, v popoldanskem času z določenim namenom. Nisem nesel šopkov na hrbtniku, kot to rad naredim, ko grem k Mariji Snežni na Kredarico, v Lourdes, Fatimo ali še nekakšno drugo božjo pot. Ta predstavlja bolnike, ki ne morejo poromati v priljubljena svetišča. Tokrat sem na Brezje prinesel sebe. Zakaj? Zdravnik mi je sredi januarja povedal, da bo potrebna operacija prostate. Čeprav ni glasno povedal diagnoze, sem ob izkušnji nad 30 let obiskovanja bolnikov v bolnišnicah začutil, da imam raka. To sem želel povedati iz prve roke, Mariji. Porajala se mi je molitev in v njej še nikdar ni bilo slišati, da bi ti koga zapustila, ki je pod tvoje varstvo pribežal, tebe pomoči prosil in se tvoji priprošnji priporočal. Potem sem se za nekaj trenutkov še zadržal pri njenem oltarju. Jagode rožnega venca so povzele v rokah. Srce mi je napolnjevalo umirjenje in veselje, pa tudi prepričanje, da sem z vsem bitjem še bližje mojim bolnikom in gospodu v njegovem trpljenju. In ne nazadnje, ali ni bilo pred 43 leti, leta 1975, na novomašni podobici zapisano: njim, ki ljubijo Boga, vse pripomore k dobremu. Zdaj so minila že 4 leta. 4 in več po radikalni operaciji prostate. Rad molim molitev angel gospodov. Posebej sem pozoren na Marijine besede: glej, dekle sem gospodova, zgodi se mi po tvoji besedi. Tako kot sklenemo molitev z amen, tako bodi, naj bo vse po Božji volji in ob spremstvu Marije pomagaj z Brezi.
zakaj sem zapisal to molitev in zakaj ste morali slišati mojo izpoved. Prav zato, ker ena velika pot za naše sprejemanje, za čutenje, za to, da se zavemo, da smo del cerkve, je to, da se znamo pripovedovati. Da znamo povedati o veselju, pa tudi o žalosti. O kako bi bilo zdaj le podaljšana ta ura nagovora, če bi spregovorili vi vsi v 27 bolnišnicah, v tolikih domovih za starejše, tolikih vaših domačih domovih, pa tudi drugje. In ne samo tisti, ki ste bolni, tudi tisti, ki doživljate samoto, tudi vdove in vdovci. Ampak eno moje pravilo vsem tam je, da imam cilj, zakaj? Da imam v sebi dobre ljudi in da se zavem, da korak za korakom grem lahko naprej. V teh mnogih pripovedih, v spominih, gospod Šlibar, vem, ste povezani tudi v zgodbah, se pravite, da je pomembno pripovedovati, te zgodbe deliti. Tudi mlado mamo omenjate, mater treh otrok, Romarico v Lourdes, ki je med drugim zapisala, ko pomislim na Lourdes, se v meni vzpostavi mehkoba, taka mehkoba, da jo z besedo težko zapišem. Januarja, teden dni po porodu tretje deklice, se mi je v ustih naredila afta. Bila je nekoliko večja kot ponavadi in mislila sem, da bo kmalu izginila. Dobilo sem kremo, odvzeli so mi del tkiva, ga poslali na analizo in izvedela sem, da imam raka na jeziku. Hudo je bilo. Po poklicu sem medicinska sestra, videla sem bolezni, smrti, trpljenje. Smrti se do tega trenutka nisem bala. Toda občutila sem strah. Živo me je prevzel. Veliko sem o tem razmišljala, mislila sem, da bom kmalu kar umrla, zapustila svojo mlado družino. Z operacijo se je začelo zdravljenje, težko zdravljenje, s kemoterapijo, obsevanji. V bolnišnici pa sem si zaželela, da bi po koncu vsega tega šli na romanje. Želje se je uresničila. In je potem povezana z gospo, z Lurško Marijo. Gledala sem Marin Kip, pravi, v svojem pripovedovanju in se povsem prepustila. Ob potopu mojega telesa v bazenu mi je jezik otrdel, občutila sem kovinski okus v ustih in ko sem iz vode vstala, tako kot voda spolzi z telesa, mi je nekaj iz konice jezika spolzelo nazaj. Neverjetno občutenje, verjamem, da je bil to Marin dotik. Verjamem, da ozdravljenje. Verjamem, da je to čudež. Bogu hvala in Mariji. Gospod Šlibar, taka pričevanja, ki dokazujejo, da čudeži so, da so iskrene priprošnje, vedno uslišane, so konkretna spodbuda. Pa vas jaz prosim še za kakšno konkretno, se te nas najbolj nagovorijo, da bi besede nagovora ne le odmevale v nas, ampak da res ne bomo pozabili, kako so bolniki sestavni del cerkve, sestavni del vseh nas, sestavni del našega življenja. Kako nas bogatijo? Na kaj po vaše ob vseh izkušnjah ne bomo še posebej pozorni? Jezus se je daroval na križu. Pri vsaki svete maši se daruje za nas, umira za nas. In če vam je mogoče, da smo povezani z evharistično daritvijo, kot se je Jezus dal, tako se tudi bolniki in trpeči dajejo. Da ta kruh, ki ga prijemamo z oltarja, samega gospoda, ki uživamo, nas krepi, da zmoremo prenašati. In da tudi tisti, ki omogočajo bolnim in preskušanim, da so lahko pri svete maši, da se krepijo s tem kruhom. In kako sem vesel, le ne pozabite, da je možnost slušanja, spremljanja svete maše na radiu Ognišče, tudi na televiziji Exodus. Se pravi biti, če se da, pri svete maši. Mnogim je omogočeno, da priberejo kakšno vrstico svetega pisma
In se tako ob Jezusovih besedah ali tudi drugih besedah iz svetega pisma krepijo, dobivajo moč za prenašanje. Mnogi v teh dnevih misionarji omenjajo in priporočajo molitev. Tudi sam priporočam. To molitveno navezo s trpečo cerkvijo, s tistimi, ki spremljajo in tisti, ki prenašajo trpljenje. Da se tudi mladi vključujejo v to, da tudi naša župnijska občestva, tudi mladi otroci, verukarji, mladi in razne skupine se povezujejo, vedo, da imajo te in te v družini, v župniji, ki so preizkušani. Če bi povzel ena taka lepa molitev, evharistični molitvi, odpri nam oči za vsako človeško stisko. Naj najdemo pravo besedo za vse, ko se bodo počutili osamljene in izgubljene. Daj nam pogum, da bomo z dejanji pomagali vsem ubogim in zatiranim. Molitev, branje svetega pisma, razmišljanje ob tem, posebna milost za človeka pa so zakramenti. Za bolnika verjetno še prav posebno orodje. Veliko veselje mi je, da sem in smem mnogim prinašati zakramente, kot so spoved, obhajilo, bolniško maziljenje v bolnišnice in tudi drugami. In tako delajo tudi mnogi moji sobratje, tako po bolnišnicah, po domovih, po župnijah. Saj neznansko sem hvaležen in mislim, da res uresničujejo to, da sprejemajo bolnike kot del cerkve, ko v prvih petkih prinašajo sveto obhajilo na domove. Ja, spoved. Več besed bo še o tem. In ste že včeraj slišali patra Joška. Velikokrat je spoved prav tisto, kar pomaga sprejeti, odložiti in se z Jezusom bolj povezati v trpljenju. O svetem obhajilu, omenil sem že prej pri Evharistiji, poudarjam pa še to, kar morda premalo vemo, da lahko prejmemo sveto obhajilo, tudi duhovno sveto obhajilo, da obudimo to željo po prijemu zakramenta. In takrat, napolnjeni s tem darom, z Jezusom samim, lahko kot sem imel v bolnici primer, akademik, ko sem ga obhajal, brez besede, se je prijel takole čez prsa in samo ponavljal, večkrat, petkrat in še večkrat. Jezus, zdaj sva eno. Jezus, zdaj sva eno. In ta eno z Jezusom pomeni biti eno s cerkvijo. V trpljenju, v prenašanju vseh preizkušenj. In ta strah pred zakramentom bolniškega maziljanja, mislim, da kar počasi zgublja moč, in mnogi radi sprejemajo ta zakrament, saj pomaga pri telesnem, duševnem in duhovnem ozdravljanju. Se mi zdi, da bi ne le pri prejemu zakramentov, sproh pri bolezni, veljalo razmišljati: Jezus, zdaj sva eno. Se njegovo trpljenje s tem, ko je tudi naše trpljenje vzel na svoje rame, res kaže to enost. Gospod Miroš Liber, če bi zdaj le vse povedano, vse te vzpodbude, ki so bile namenjene najprej bolnikom, pa tudi vsem nam, ki bi radi o tem izvedeli kaj več, povzeli. Kaj bi na koncu zapisali v povzetek tega misijonskega nagovora? Če ste bili pozorni v tem nagovoru, sem večkrat omenil pot. Tisto, ki gre v bolezni mimo običajne poti, utrjene poti, pa vendar pripelje na cilj. Drugo, če le možno, bodite med seboj povezani v prenašanju bolezni. In k temu spodbujajte tudi vaše, ki nas in vas zdajle nas poslušajo, tako v družini, v župniji, redovnih skupnostih in drugih skupnostih. In nikoli ne pozabimo, da smo del cerkve, da smo ponosni na to, da smo srečni, da smo ne kot bolniki, ampak da smo srečni, kot smemo biti cerkev tudi v tem te poklicanosti trpečega človeka. In kot tretje,
pred seboj morate imeti cilj. Toliko jih je v našem življenju, kot so, da premagamo bolezen, da uredimo naše medsebojne, medčloveške odnose in še kaj. Vemo pa in trdno upamo, da smo ustvarjeni pa tudi za Boga. In da bomo enkrat se ponovno srečali z našimi dragimi rajnimi. O, kakšna velika procesija, če smem se Bogu zahvaliti, ki sem jih spremljal, ki so sedaj v večnosti, ne samo od mojih najbližjih, ampak tudi teh v bolniških sobah. Da je zares naš cilj ne samo ozdravljenje, ampak da je naš cilj srečanje v Božjem objemu, kot papež Frančišek pravi, usmiljenju Boga, je lepo zapisal duhovnik celjske škofije Jožef Kužnik. Takole, da bomo dosegli cilj, ki ga je pripravil umrli in ostali, moramo stopati v korak s Kristusom na križevem potu in pomagati nositi križe naših bližnjih. S tem bomo doprinašali k počlovečenju sveta. Sveti Oče nas opozarja, razvoj potrebuje kristjane z rokami, dvignjenimi k Bogu, sklenjenimi v molitvi. Kristjane, ki jih preganja zavest, da ljubezni v resnici ne ustvarjamo mi sami, marveč nam je darovana. Božja ljubezen je namreč izlita v naša srca po svetem duhu, ki nam je bil dan. Hvala torej Bogu, ki nam daje zmago po našem Gospodu, Jezusu Kristusu. Nekaj podobnega je zapisala tudi zdravnica Janja Ahčin. Kakor ima vsaka gora svoj vrh, tako se vsako trpljenje izlije v tretji dan, odkar nas je presijala Božja ljubezen. Sem, ker me Bog ljubi. Ljubi me, ko sem vesela, ko trpim in padam pod križem. Če to vem, je vsak trenutek smiselen. Je vračanje domov v Božji objem. Vse, kar je storjeno iz ljubezni, ostane. Ostal je križ. In ostale so sledi Božje ljubezni. Naj ostanejo tudi sledi naše ljubezni. O takih zgodb, takih pripovedi, ki niso izmišljene, je polno. In ste jih polni. In bodite veseli, da smete tudi komu povedati. In gotovo ste takih pripovedi, gospod Šliber, slišali veliko v svojem duhovniškem življenju, a je to, povejte, razlog, da ste v eni zadnjih družin v razmišljanju zapisali, da je pomembno, da ne grem mimo. Zakaj? Kako? Da ne grem mimo? Res je. V njem sebe in tebe, drage poslušalka in poslušavec, vabim, da ne greva mimo. In omenjam dogodek izpred že kar 20 letih, ko sem hodil po otroškem oddelku in tam pred enih vratih me čaka mamica. Gospod, tako smo vas čakali, da ne bi šel mimo. Mimo najine sobe, ker je bila na zdravljenju hčerka, zdaj že za univerzo. Da ne bi šel mimo. In tu želim spodbuditi in prosim Boga in nas vse, da bomo starejšim, bolnim, umirajočim preskrbeli prijem zakramentov, spovedi, maziljenja in obhajila, ki jih bodo utrdili v krščanski veri, zaupanju v Božje varstvo, sprejemanju in darovanju trpljenja za odrešenje ljudi. Vem, gospod Šliber, da pa bi misijonski radijski nagovor radi sklenili s papeževimi besedami, z besedami papeža Frančiška, s tistim, kar je povedal v januarski katehezi. O, tako lepe so te besede. Iz ušes v srce in iz srca v roke. Se razumete? Ne iti mimo. Ob koncu se vam vsem, ki ste prisluhnili najinemu pogovoru, vse to so bile
jecljajoče besede o tej veliki skrivnosti, o trpljenju in vašemu deležu v cerkvi iskreno zahvaljujem. In sklenem s papeževimi besedami iz poslanice od letos, naj nas molitve k Božji materi združijo v nenehni prošnji, da bi vsi člani cerkve z ljubeznijo živeli poklicanost služiti življenju in zdravju. Naj pomaga bolnim, da bi svoje trpljenje živeli v občestvu z Gospodom Jezusom in podpira vse tiste, ki skrbijo zanje. Sem vam voščim blagoslovljen postni čas in rodovitno veliko noč, da bi vero v ljubezen, svetost in moč trojedinega Boga črpali iz Jezusovega praznega groba in tako živeli, da bomo poslednji dan njegovi in s poveličanim telesom ustali tudi mi. Vse vas, drage poslušalke in poslušalci, blagoslovim ob koncu, kakor to storim vsako jutro, iz svoje sobe ob samostanu Marijinih sester na Dobrovi. Blagoslov z besedami ruskega patriarha Kirila. Takole vas blagoslavljam tudi sedaj. Blagoslovi vas, Oče, ljubezen, ki križa, Sin, križana ljubezen, Sveti Duh, zmagoslavna moč, ki izhaja iz Očeta in Sina. Amen. Amen. Gospod Šlibar, iskrena hvala lepa za besede v osrednjem misijonskem nagovoru in prav za konec ste izbrali še misli, ki nagovarjajo, prosijo, se hkrati v tej prošnji tudi zahvaljujejo. Prodri v mojo notranjost svojo ljubeznijo, Sveti Duh, da bom čutil, da so drugi moje lastno meso, da me bo bolela njihova bolečina in se bom veselil z njihovim veseljem. Pomagaj mi odkriti lepoto izvira, ki vedno daje. Lepoto vrča, ki služi temu, da odžeja druge, da jim bom pomagal nositi njihova bremena. Pomagaj mi spoznati neskončno vrednost vseh, ki imajo pravico, da so del mojega življenja. Gospod Šlibar, hvala za ta spoznanja, hvala za to krepitev zavedanja, da so res tudi drugi del našega življenja, da so bolniki še kako živ in pomemben del cerkve. Hvala lepa. Hvala, da sem smel biti tukaj in obljubljam molitev tudi za uspeh misijona, ki naj se razraste v čudovito drevo, da bomo se zavedali, da smo del cerkve. Vsi. Radijski misijon. Radijski misijon.